Hola, jaz sem Tija, hodim po Parizej in se učim espanjol. Španščina je res lep jezik, ker je tak poetičen in zato sem si ga tudi zbrala, sem se jo poučila tudi že v osnovni šoli in mi je zato mogoče malo lažje spremljati pouk, je pa spet ne jemljem tako zlahka. Španščina me pa ne pritegne samo zaradi samega jezika, ampak mi je všeč tudi kultura po Španiji in v špansko govorečih državah po svetu, ker je tako raznolika. Muy diversa. Učenje španščine me spodbuja to, da znam vedno več povedati kaj po špansko, pa da se lahko sporazumevam z drugimi špansko govorečimi, pa povem tudi kakšen španski joke. Obe profesorci sta res v redu, imamo tudi eno tujo španko, ki je ful fajn, in to je super, da ti je španščina predstavljena še iz prve roke. Gracias por vuestra atención. Upam, da sem vam povedala vse, kar vas je zanimalo in se vidimo naslednje leto. Adios! Hola, jaz sem Tadej, hodim v prvi C in tole je učila se za španščino. No, realmente, tole je moja soba, ampak pol, če boste pogledali okoli sebe, boste videli eno najlepšo učilnico na šoli in to učilnico za španščino. Zdaj, španščina. Španščina je meni osebno zelo lep jezik. Mislim, res prijeten za poslušati in vse, in je tudi drugi najbolj govoreni jezik na svetu. Torej, če znaš angleško, pa znaš špansko, mislim, ni hudič, da so kjerkoli na svetu, kar nekaj zmeno, a ne? Pouk španščine na Poljanah je meni osebno zelo prijeten. Imamo dve profesorci, Natalie in Petro. Obedve sta zelo prijazni in ti z veseljem karkoli razložita. Pri pouku uporabljamo zvezek pa delovni zvezek. Delovni zvezek rešeš kakšno vajo, v zvezku pa si pišeš besede, ki še ne poznaš. Vsake to prije pouku je tudi Sara. Sara je iz Španije in ne zna slovensko, zna malo angleško in se s tabo pogovarja samo po špansko. In to je meni osebno zelo, zelo fajn, tega nimajo na vseh šolah. In fajn je, ker slišiš ta jezik v akciji in kako je v resnici govorjen. Nič vas skrbeti, če ste slučajno, pač se nikoli še niste učili španščine. Jaz osebno sem znal točno nič besed, ker sem pač na to šolo in brez problema sledim pouku, imam lepe ocene in to mislim, to res ni problem. Zakaj se je španščino meni osebno fajn učiti? Mislim, jezik je zelo lep, meni osebno zelo lepo zveni, ampak tudi, mislim, ima take praktične namene, tudi mislim, da korona, ki si lahko sam doma, ne? Jaz zadnjič sem gledal eno svojo najljubšo serijo in sem nekaj noter rekel po špansko. In jaz sem imel tak absoluten občutek moči, ker slišiš nekaj po špansko, a ne, jezik, ki ga prej nisi znal in zdaj razumeš, brez da bi rabil podnapise pogledati, res eden najboljših občutkov na svetu. Ok, to je to. Zdaj je nakratko, zakaj je meni osebno španščina všeč. Upam, da vas vidim naslednje leto na Poljanah, tako da ja, nasvemo se primer do septembra in adios! Yo soy Tina, soy una estudiante en el Instituto Poljane. Sem drugi letnik in danes vam na kratko predstavila pouk španščine. Španščino imamo trikrat tedensko in lahko si jo izberete kot drugi tuji jezik ali kot izbirni predmet v drugem letniku. Poučujete jo las profesora Natalie Žlajbah in Petra Novak, ki skrbite, da je njim pouk vedno zanimiv. Ko smo fizično prisotni v šoli, pouk poteka nekako takole. Najprej pride profesora v razred in nas pozdravi. Nato pregledamo domačo nalogo, ponovimo snov prejšnje ure ter se lotimo novih vsebin. Veliko časa namenimo ponavljanju in pravilni izgovorjavi. Pogosto vprašanje bodočih dijakov je, ali se treba učiti? Klaro. Če delaš sproti, načeloma ni težko in ne bi smeli imeti težav. Fino pa je, da sodelujete pri pouku in delate domače naloge, vse to koristi vam in vašim zaključnim ocenam. To je vse iz moje strani in mucho suerte pri upisu. Hola amigos, me llamo Hanna y os voy a presentar mi opinión sobre las clases de español en Instituto Poljan. Najbolj zanimive ure španjščine pa so s tako imenovanimi tujimi profesori. Te potekajo približno dvakrat na mesec z enim od tujih profesorjev, Juanom ali Saro. Velik del španščine na gimnaziji Poljane pa predstavlja tudi učenje o španski kulturi. O njej se največ naučimo z izdelavo seminarske naloge. Snovke se jo naučimo pri pouku, pa jo vadimo tudi v praksi. Naprimer, drug drugemu smo napisali navodila v španščini na neke znamenitosti in to znamenitost poiskali v centru. Tukaj piše,
giras a la derecha. Torej gremo na desno. Naučili smo se tudi pripraviti špansko tortiljo. Vse, kar bomo potrebovali je una cebolla, patatas, aceite de oliva, huevos in sal. Aquí es. Buen provecho.